Anton Tirš si že 40 let kruh služi v Avstriji, od tega 20 let kot mizar v podjetju Štabil v Lipnici. Doma ni zaposlitve, po domači povedali, ko so začeli krasti, smo mogli iti s trebuhom za kruhom. Nismo ni nič priboljšani ali kaj takega. Zato ni zlati kruh, če si ne še misli, da je tu zlato. Tega ni tu. Tu je moja delovno mesto, jaz jem. Vidite tu. Pri nas je v gospodje v topni menzi, jaz pa moram mrzlo hrano jesti 40 let. Ob tem pa že leta posluša namige, kako lepo je dnevnim migrantom, ki da iz Avstrije prinašajo obilne zaslužke. Ko sem rabil otroške dodatke, nisem dobil, ker sem zaposlen v Avstriji. Ko sem rabil stanovanje, vam ne prepada, ker delate v Avstriji. Ko sem si hišo gradil, sem si mogel sposoditi v Avstriji, ker doma niso dali, ne, vam ne prepada, ker nimate tu prihodka nobenega. Ne? Ko so moji sovrstniki že penziji, mogoče 5, po 10 let, 15 let so že eni v penziji. Jaz pa še moram delati 5 let. Razumete, vete kaj je to? Do 65 pa govorijo, da imamo privilegije nekše. To niso privilegije za mene. Če jaz sem enako pravn našem slovenskem delavcem, jaz tu še mogu iti v penzijo. Zdaj, če imaš otroce, pa to kaj dosti ne, ne? Ker šolanje, vse moraš plačati sam, nič ne dobiš od države. Ne? Delo v tujini tako daje predvsem ekonomske koristi. Bi pa rekel, da je to za našo delo nekako neka lepa nagrada na koncu leta oziroma tudi ta 13. in 14. plača, ki se nekako pravi božičnica oziroma tudi za dopust. In jaz pravim, da je to nekako spodbudi tudi ne samo slovenskega delavca, ampak tudi ostale delavce v Avstriji nekako, da je to nekako lepa nagrada za uspešno in dobro delo, ki ga mi nudimo tudi tem avstrijskim delodajalcem. So pa tudi slabosti, za večino dolge, tudi večurne vsakodnevne vožnje, tuje okolje, predvsem pa pomankanje časa za družino. Če se spomnim mogoče res tih 10-15 let nazaj, moram reči, da družina glih ni imela dosti kaj od mene, kajti praktično zjutraj o petih odideš, vrača se ob 8 večer, tako da smo res poskušali te dneve nekako vse nadoknaditi v mojih prostih dnevih. Žal pa tudi vikendi, prazniki, ko je bila moja družina doma, praktično sem jaz bil v službi, tako da ni bilo enostavno in s tem problemom se sooča marsikatera tudi druga slovenska družina. Konkretno, da bi trpelo ne, ker nisem daleč oddaljeni. Imamo od doma pa dozem točno 26 km in se vsaki dan vozim. Ne? Za dnevne migrante, ki delajo v Avstriji, je po zakonu o dohodnini od leta 2005 veljala posebna davčna olajšava, a jo je Slovenija z novim letom ukinila. Uradno okoli 16 tisoč, neuradno pa vsaj dvakrat toliko Slovencev bo moralo oddajati davčno napoved, če je do zdaj niso. Hkrati pa bo vsak v slovenski proračun v povprečju prispeval do nekaj tisoč evrov več. Absurd. Samega tega zakon je bil, da smo nekako potem spoznali, kaj čaka čezmejnega migranta, da bodo tudi nekako doplačila, ki so se že tudi takrat gibala med nekaj tisoč evrov pa vse do 10 tisoč evrov. Veliko ljudje se nekako odločilo za ta rizik, jih pa tudi potem, da niso oddali davčne napovedi, po drugi strani pa razumem tudi reakcijo teh ljudi oziroma tudi, zakaj so se odločili za ta korak. Lahko čisto odkrito povemo, da je 80% teh čezmejnih migrantov praktično izgubilo službo v Republiki Sloveniji. Čakali so leta in leta tudi nekateri na zaposlito, da ne govorimo o samem Pomurju oziroma tudi na Mariboru, ko je zdaj že vsaki peti Mariborčan praktično na brezposen. In ko so ti ljudje praktično čakali leta in leta in brez možnosti nove zaposlitve in nekako se zdaj sami našli to zaposlitev v tujem okolju, s tujem jezikom, s tujem delodajalcem in potem nekako zdaj na nagrado bo plačeval še potem davek tudi v Republiki Sloveniji. Nekateri so tako že dobili odločbo, da morajo za zadnjih 5 let, kolikor jih lahko terja davčna uprava, doplačati celo od 16 do 24 tisoč evrov dohodnine. Odvisno, koliko je davka odštetega, koliko plačamo v Avstriji, pa koliko še moramo podle razliko v Sloveniji. Glede na to, da smo že tukaj obdavčeni, čeprav smo recimo obdavčeni za nižjo stopnjo kot pri nas, s tem, da smo pa spet tista sfera plačilnega sistema, kjer je v Avstriji mogoče obdavčene manj. Zaradi tega, ker mi nismo zaposleni tu z bajnimi plačami, ampak se to recimo v produkciji tiče mesečno plačanje nekje med 1100 evrov in 1200 evrov.
Ne vem, kaj bi delal, ne vem, kaj bom. Te račune lahko tri plače dam stran, ne? Meni pride okoglo 1500 evrov, še mi letno utegne, mislim tega še več. Jaz tako tu plačujem davek, bom tu dobil penzijo, ko bom si jo zaslužil, doma nam dobil niti centa. Čeprav se ti delavci počutijo ogoljofane, saj jih naša država po njihovem izkorišča za krpanje proračunske luknje, pa si civilna iniciativa Apače, ki združuje več tisoč čezmejnih delavcev, še naprej prizadeva, da bi z ministrstvom za finance našli sprejemljivo rešitev, morda tudi po zgledu drugih članic Evropske unije.